Neporaženi Maribor je tokrat gostoval pri Goričanih v Novi Gorici, kjer je domača ekipa letos še vedno popolna, dve tekmi in dve zmage, in pod prvake čakala je zima težka tekma pri Goričanih. Prvak tekme v 6. minuti Sanje streljal po podaji Vršiča, tokrat visoko čez gol. Potem 13. minuta in prvi nevarnejši napad tudi za Goričane, lepo je pregraval Žigon, to je bil prekršek na robu 16 metrov in prosti strel za Goričane. Defendi je tokrat dobil še rumeni karton. Kapič je prišel do žoge oziroma streljal najprej v živi zid, potem pa še projektil podbiti žogi in veliko dela za Jasmina Handanovića. Do konca prvega polčasa še nekaj napadov, najprej podaja pred gol in strel Bajdeta, ne najbolj močan, ampak toliko bolj natančen, Sorčan je žogo uspel odbiti v kot. Še en poskus od daleč, tokrat Kapche, odlična obramba Sorčana, ki je imel nekaj dela v tem prvem delu, ampak rešil Goričane. Bajde si je pripravil še en strel, takole je prišel do strela Gregor Bajde z glavo, nekoliko zgrešil, ne prav veliko, mimo gola in Goričani so se tokrat rešili. Potem pa nevaren proti napad za Gorico, žoga pred vrata in nespretno Marko Šuler. Prednost za Goričane, 1-0 za domače nogometaše, žoga pred vrata, Šuler pa je premagal svojega lastnega vratarja in nesrečno preusmeril tole žogo, katero je pred vrata podal Dylan Nagode. Drugi polčas in 56. minuta, izjemna akcija Maribora, povratna žoga s peto Dareta Vršiča in takole Gregor Bajde za izenačenje na 1-1. Fantastičen gol, eden izmed najlepših momentov letošnje prve lige, brez dvoma, in izenačenje v Novi Gorici. Nemočen je bil tokrat Sorčan, čudovito s peto Vršič, Bajde pa je posnel pajčevino iz gola Gorice. Napad Goričanov na polovici drugega polčasa, žoga pred vrata in Miran Burgič je zadel za 2-1 po napaki Jasmina Handanovića. Tokrat je podal Gregorič, ki je našel pred vrati Mirana Burgiča, ki je ostal sam in nepokrit ter zatresel prazno mrežo Maribora. Handanović je žogo zgolj preusmeril, ni pa je uspel ujeti ali dovolj dobro odbiti. Maribor je napadal za izenačenje, tole je že akcija in podaja pred vrata. Janža je podal, Salalih je bil praktično sam, ampak žoge ni najbolje zadel. Goričani še enkrat nevarni strel Žigona, naj bi v roko zadel Marka Šularja, a 11 metrov ke tokrat ni bilo. Gostje so jo zahtevali, sodnik pa 11 metrov ke tokrat ni dosodil in igra se je nadaljevala. Kapič je bil razpoložen in tokrat si je v tej lepi samostojni akciji pripravil strel, meril dolgi kot, Handanović je bil blizu, ampak žoga je šla nekoliko čez gol. Še zadnja akcija tekme v zadnji minuti rednega dela, Salalih je dobil žogo na glavo po manjši nezbranosti goriške obrambe, zgrešil, zadel je zgornji del mreže in Maribor je doživel prvi poraz v letošnji sezoni pri Gorici z 2-1. Bili smo res fajterski, tako kot je treba. Edino na tak način, da smo pokazali dosti več želje, agresivnosti in tudi znanja. Danes smo lahko premagali tako ekipo, kot je Maribor. Burgič je rabil ta zadetek in trudi se, zelo pomembno za nas, igralci. Tako da jaz moram čestitati danes fandom zares za prikazano igro. Hvala publiki, ki nas je bodrila. Res upam, da bo prihajal še v večjo število, da podprejo te mlade fante, ki res kažejo dobre stvari in mislim, da smo rabili eno tako zmago tudi, da dobijo malo samozavesti, ker so dobri igralci.